Dan v Augsburgu se je začel čudovito z drugim mestom slovenskih kajakašic, zaključek pa še z lahtnejšim odličjem. Slovenski kanuisti so svetovni prvaki. Benjamin Savšek, je bila to vožnja iz učbenikov? Ja, lahko bi tako rekel, da smo šolsko odpeljali. Res sem vesel, da smo se dobro ujeli in da nam je ves čas od štarta do cilja čoln tekel vsem in smo sam poganjali proti cilju, tako da se veselim dan zlate medalje v ekipnih vožnjah. Ko ste prišli v cilj, je bila prednost res gromozanska, vedeli pa smo, da je zadaj še kar huda konkurenca, štiri izjemne reprezentance. Ste vedeli, da je dovolj za medaljo? Imam občutek, da je bila podobna zgodba kot v Tokiju, ko ste vi prišli takrat v cilj, pa so bili za vami še. Ja, res je bilo, precej prednosti smo imeli v cilju, tako da jaz pač sem nekako razmišljal o tem, da imamo veliko možnosti za medaljo, ker je bila samo vožnja res lepa. Res smo se lepo med sabo ujeli, tako da sem nekako slutil, da bo to dovolj za medaljo, ampak zdaj se še hkrati veselimo toliko bolj te zlate medalje. Benjamin, vemo, za kvalifikacije imate nekaj odmora, ampak vendarle progo bojo spremenili. Vas lahko s čem presenetijo? Ja, vsekakor lahko s čem presenetijo, ampak danes je bila naloga vrhunsko izvedena, tako da se danes lahko veselimo tega uspeha, jutri pa je nov dan, pa gremo naprej fokus na posamične nastope. Ja. Še enkrat iskrene čestitke. Drugi v slovenski zasedbi, pomembna naloga je ta sredinska vez moštva. Luka, izgledalo je, da je bilo vse skupaj enostavno, ampak povejte, je bilo temu res tako? Enostavno, ja. Pač dejstvo je, da smo vsi vrhunski tekmovalci, vsi vrhunski športniki in pač to odraža potem, to odražamo tudi na progi potem. In mislim, da smo danes pokazali zopet, iz kakšne desa smo in odpeljali eno zelo dobro, zelo lepo vožnjo. Predvsem smo pa tudi napadali med drugim, no, ker vedeli smo, da so tukaj Nemci, ki so pač zelo dobri na tej progi, konc koncu tudi svetovni prvaki iz lanskega leta, Francozi so kar dobro napadali do sredine proge, ampak kakor smo videli, večinoma napak se je dogajalo v zadnjem delu, pač tako smo tudi vedeli, da zgori ne moramo nič dobiti, lahko pa izgubimo, ampak na koncu smo tudi tale sreden del predvsem odpeljali na zelo visokem nivoju in zasluženo, mislim, da danes pobrali to zlato medaljo. Ko ste prišli v cilj, ste vedeli, da je to dovolj za zlato? Seveda nismo vedeli. Pač, vedeli smo, da je bila zelo solidna vožnja, zelo dobra vožnja, ampak pač vedno je treba počakati do konca. Nikoli ne veš, kdaj se komu še bolje poklopi oziroma lahko še bolj napada in komod bi nas, naprimer Slovaki, Francozi, mislim, da so sposobni narediti tako vožnjo, kot smo mi danes, oziroma še boljšo in ampak na konc, kakor sem rekel, naša dnevna forma je bila, kot smo videli, na visokem nivoju in kakor sem že rekel, zasluženo smo se veselimo lahko te zlate medalje. Vam bo zdaj s to zlato medaljo lažje v kvalifikacijah, pa verjamemo potem vse do konca, do finala? Pač vsekakor je lepo, zelo lepo začeti s takim uspehom, ampak po jutrišnjem v kvalifikacijah je nov dan, nova proga in pač kakor danes se bom probal pripraviti čim bolje in odpeljati, kakor znam. Luka, uživajte v tem trenutku. Tretji člen zlate verige slovenske kanuistične reprezentance, Anže Berčič. Vaša naloga je, da lovite v tem trenutku tudi najboljša na svetovnih lesticah, Luko in Benija. Kako je bilo na progi? Ja, v redu je bilo na progi. V bistvu smo se že dobro od začetka ujeli. Že ona prva protitočna nam je ful dober stek v čoven, vsem trem. Nismo imeli večjih težav, tako da v bistvu sem jima sledil, ful veliko prostora sta mi tudi naredila, med sabo sta se ful dober križala, ker je najbolj važen na tej progi, ker smo videli, da je zelo velik drugih držav imeli težave, tudi v drugih disciplinah, pri teh križanjih težkih. Tako da v bistvu smo napadali celo progo, malo sem pazil, da ni bilo kakšnih dotikov ali pa kakšnih napak in šlo se. Kaj vam pomeni pred posamično kategorijo ta uspeh?
Ja, sigurno je zlata medalja pred začetkom kvalifikacij en pozitivna spodbuda. Sploh zato, ker smo se v bistvu že več let matrali za to naslov svetovnih prvakov. Smo bili drugi v Braziliji, smo tudi dobro pelali, tam tam je bil še Martikan, ne, med Slovaki. In tudi zdaj so bili Francozi zelo blizu Slovaki. Tako da sem res vesel, pa že se je tako iztekalo. Poveselite se, pa gremo naprej. Ok, hvala.